Župani so zavrnili predlagano povprečnino. Na obrobju občine Žužemberk uredili cesto. V Črnomlju pripravili dvodnevno martinovanje. Dobar večer. Finančni minister Dušan Mramor je na dopoldanski seji predsedstev Skupnosti občin Slovenije, Združenja občin Slovenije in Združenja mestnih občin županom v Dobovi ponudil povprečnino 525 evrov na prebivalca v letih 2016 in 2017, a so predlog vseh treh združenjih zavrnili. Zadnja ponudba so strani vlade je, da vkolikor je dogovor sprejet, bo povprečnina 525 evrov. To so bile besede ministra Mramorja, potem ko je županom predstavil vladni predlog, nad katerim pa so bili ti razumljivo ogorčeni, saj so se zauzemali za 536 evrov visoko povprečnino. To predvsem pomeni, da nam bo ponovno zmanjkalo sredstva za neke programe, ki je potrebno tako financirati, pa naj bo to za kulturo, šport, društva, pa konec koncem tudi socialne transfere. V proračunu, ki ga pripravljamo za naslednje leto, smo tako predvideli 3% znižanje sredstev za delovanje društev, zavodov, skratka vse tega, kar je financirano iz občinskega proračuna, pa očitno v prihodnje država ne bo dala dovolj denarja. Mora se zavedati, ne, da občine recimo na letni ravni zdaj izgubljamo več kot 250 milijonov evrov, glede na to, kar bi naj zagotovil oziroma zagotavlja zakon o financiranju občin. Tu je enostavno izigravanje sistema in tu na račun najšibkejših, ki ta sredstva se delijo občinam po indeksu razvojne ogroženosti, in mislim, da tu enostavno res ni sprejemljivo. Vlada pošilja zelo žalostno sporočilo, je bil kritičen novomeški župan, saj to prinaša nižjo kakovost življenja občanov. Zato si jaz ne predstavljam, kako si predstavlja vlada Republike Slovenije, da v tem trenutku, ko deli neke nove bonitete zaradi gospodarske rasti, da krati jemlje in to jemlje vsem državljanom. To moramo res protestirati. Kritični do načina izračuna povprečnine so tudi na računskem sodišču, saj menijo, da nekateri parametri, ki vplivajo na izračun, niso več primerni. Kritični smo do tega zlasti na starostno skupino, starostno strukturo slovenske lokalne samoprave, dolžino lokalnih cest in nekaterih drugih parametrov, ki dejansko niso več realni. Svoja stališča bodo župani predstavili tudi na sredini novinarske konferenci v Državnem zboru. Svetovni dan spomina na žrtve prometnih nesreč je dan, ob katerem se spomnimo vseh umrlih in poškodovanih v prometnih nesrečah, pa tudi njihovih bližnjih, prijateljev, sodelavcev in znancev. Do sobote so v mestni občini Novo mesto v tem letu zabeležili 322 prometnih nesreč. Ena od teh se končala s smrtnim izidom. Ob dnevu spomina na žrtve prometnih nesreč so prižgali sveče pred Rotovžem. No, letošnje leto beležimo manj prometnih nesreč kot prejšnje leta, nažalost pa je število mrlih, torej žrtev, več. Sedaj smo že presegli lansko letno številko, smo na 109 mrtvih na slovenskih cestah. Varna pot v šolo je osnova, ne? To je prvo, na čemer moramo največ delati, potem so varne kolesarske poti, potem pa seveda tudi ceste. Zdaj, Novo mesto ima pač mogoče smolo, da v zadnjih 20 letih nismo rešili problema državnih cest, ki tečejo skozi mestno jedro. V prometnih akcijah redno in aktivno sodeluje tudi Združenje šoferjev in avtomehanikov Slovenije. Prvi šolski dnevi, kjer naši člani varujejo otroke, pa tudi opozarjajo voznike, da so ti čim bolj varni, in predvsem smo zadovoljni, da v zadnjih letih ni bilo nobenih nesreč in poškodb otrok v prvi šolski dnevi. Več pozornosti nameravajo posvetiti tudi starejšim, ki sprememb po prometu ne vladujejo vedno najbolje. Pred nami pa je tudi najbolj prazničen mesec v letu, ki prinaša svoje pasti. V prihajajočih dneh opozarjamo na vožnjo, da se vozniki na vožnjo pripravijo, da ne sedajo pod vplivom alkohola, ker tudi s tem lahko ogrožajo ostale udeležence v cestnem prometu in tudi sebe. V mestni občini Novo mesto je prisotnost alkohola 8%, dodaja Slak. V občini Žužemberk nadaljujejo z urejanjem dotrajanih lokalnih cest na obrobju občine. Tako so namenu predali 800 metrov dolg makadamski odsek ceste Kleč-Polom-Žvirče.
Ob tej priložnosti so domačini pripravili krajšo slovesnost, saj je novo asfaltirana cesta zanje precejšna pridobitev. Prej je bila ta cesta zanemarjena, ravno zaradi tega makadama. Ne. Zdaj smo bliže vsemu, lažje se gre, tudi ljudje se bojo več te ceste posluževali, tako da je ne samo za naš kraj, je tudi za okoliške kraje ena lepa pridobitev. Redili smo z proračunskim denarjem in pa en del seveda tudi iz 23. člena zakon o financiranju občin, tako da letos je narejenega približno 800 metrov. Sprva so nameravali urediti le 500 metrov omenjenega odseka, a pri izbiri najugodnejšega izvajalca se je izkazalo, da je bila njegova ponudba bistveno nižja od predvidene vrednosti projekta, zato so uspeli asfaltirati še dodatnih 300 metrov. Takšen projekt za nas ni predstavljal neko veliko težavo, vsekakor pa so ceste tiste, ki povezujejo. Povezujejo nas, povezujejo kraje med seboj in veseli smo, da je občina zaupala takšen projekt nam, ki bo in prepričani smo, da bo ta cesta dobro služila svojemu namenu. Želja krajanov je sicer v celoti asfaltirana cesta. Računamo pa, da bo tudi v 2 do 3 letih končana cela cesta, kajti mi imamo približno 2900 metrov in pa tudi Kočevje še približno 1 kilometer. V občini ni ostalo več veliko lokalnih cest, ki potrebujejo takšno obnovo, zatrjuje Škufca in dodaja, da so sedaj večje potrebe po ureditvi določenih javnih poti. Nekatere med njimi bodo urejali skupaj z gradnjo suhokranskega vodovoda. 22 kilometrov dolgo pot od Litije do Čateža, ki jo je ovekovečil Fran Levstik, vsako leto prehodi veliko število ljudi. 29. tradicionalnega pohoda, ki se zaključi na Čatežu z razhodnjo, se je letos udeležilo okrog 15 tisoč pohodnikov. Razhodnja je bila tokrat nekaj posebnega, saj gre za prvi korak k večji zgodbi s turistično ponudbo. Letošnja razhodnja je pa nekaj posebnega, ker smo jo prvič pripravili z namenom, da je to praznik zabave, glasbe in vina v čast svetega Martina. Torej se bolj posvečamo etnološko-vinološkim značilnostim naše pokrajine in na splošno celotne Slovenije. To je ena najmnožičnejših prireditev pravzaprav v občini Trebnje in najbrž tudi širše. Danes je posebno lep dan, seveda zraven še Martinovo. Take sobote pravzaprav pa sem zdaj že veliko krat prehodil to pot, tazga vzdušja kot danes, že dolgo, dolgo ni bilo. Domače vinogradniško društvo je tudi krstilo letošnje mlado vino. Letos je nam narava postregla z obilo sonca in ravno prav padavin, tako da je letošnji letnik vina vrhunski. V kulturnem domu pa je bila razstava klekljarskih umetnin. Tukaj imamo razstavljene izdelke naših kleklaric, tudi v živo kleklajo in vsak, ki bi se rad poizkusil v premetavanju klekeljnov, mu pokažemo tudi oziroma pokažejo kleklarice prve premete. Vsi akteri pohoda in njegovega zaključka so si bili enotni. Projekt je vnovič uspel. Ljudje so izredno zadovoljni na pohodu, tudi udeležba je tam nekje, ocenjujemo grobo, okrog 15 tisoč udeležencev in izredno so zadovoljni in uživajo na poti. Martinovanje se s praznikom zabave in glasbe nadaljevalo na Čatežu vse do noči. Drašiči, ki veljajo za belokranjsko vinsko prestolnico, se že več kot 250 let ponašajo z edinstveno vinsko banko Soseska Zidanica. Pred njo se je minulo soboto zbralo več kot 1100 pohodnikov, udeležencev 16. pohoda po poteh Soseske Zidanice. Prišli so vseh koncev Slovenije in tudi izven njenih meja. Nekateri prvič, večina pa se že več let udeležuje tega edinstvenega pohoda. Ta pohod nekaj pomeni. Čeprav jih je danes veliko pohodov, se ne bojimo za število, da ne bi bilo dosti ljudi. In res se je zbralo rekordno število pohodnikov, ki so pri grisku in kozarcu soseskega vina najprej prisluhnili govorcem Toniju Gašperiču ter krajšemu kulturnemu programu. Nato pa krenili na dobrih 11 kilometrov dolgo krošno pot med vinogradi, na kateri jih je čakalo še 6 postojank. Tudi pred Prusovo kletjo, kjer jim je 4-kratni vinar leta in 6-kratni dobitnik svetovnega šampiona med sladkimi vini v pokušino ponudil svoja vina. Smo veseli, da se iz leta v leto povečuje to pohodništvo po poteh Soseske Zidanice, da ratuje znano vse bolj. Pohod namreč veliko pripomore k promociji, ne le drašiških vin, ampak celotne bele krajine, pravi Prus. Bele
krajine še ne poznamo, ker smo jo radi spoznali in vem, da ste prijetni ljudje. In ste prijetni ljudje. In imate odlična vina, dodajajo pohodniki. Tole je vrhunsko. Vsi moji prijatelji so šli že edino ješene, sem rekel zadnji čas, da krenem. Je bilo tako lepo, ker sem prišel še en grad. Pravi pohodnik iz Trsta, a tudi vsi drugi naši sogovorniki, ki so se ob vinu in glasbi hitro sprostili, so navdušeno hvalili tako pohod kot drašiška vina, ter nam zagotovili, da pridejo tudi prihodnje leto. Prijemo sem vsako leto, že od začetka, in smo se do zdaj začeli, da pridemo še po štempljani. Po pokušini vin in ogledu kleti so pohodniki hiteli naprej, vedoč, da jih kmalu čaka nova postojanka. Konec minulega tedna je sicer marsikje minil v znamenju martinovanja. Tudi v Črnomlju, kjer so že 24. leto zapored pripravili dvodnevno martinovanje pod velikim šotorom. Vinogradniki so pokušino ponudili najbolje ocenjena vina na nedavnem ocenjevanju, na katerem so oceno prejeli 553 vzorcev mladih vin, kar je veliko več kot lani. Od tega je bilo 147 izločenih, so pač bila pri črnih vini, so bile napake, ki se dajo tudi na hitro odpraviti. Sicer pa je bila večina vin, ki so jih prejeli v oceno, zelo kakovostnih, o čemer priča podatek, da so podelili 108 zlatih in dva velika zlata priznanja. Družina Hosnar iz Ručetne vasi, ki je prejela kar 8 zlatih priznanj, se je še posebej razveselila šampionskega priznanja za njihov belokranjec PTP. Zato, ker belokranjec nam je glavna prvina, v bistvu od njega največ prodamo in vse. Šampionskega priznanja za metliško črnino PTP pa se je razveselil Srečko Novak iz Malega Slatnika pri Novem mestu, ki ima vinograd na Preložniku pri Adlešičih, zato pravi. Ja, vsak dan pogledam, kakšno je vreme v Beli krajini. Priznanje šampion martinovanja je šlo letos v vinsko klet Malnarič Nampal iz Vavče vasi pri Semiču, ki je za njihov rumeni muškat Pozna trgatev prejela najvišjo oceno na letošnjem ocenjevanju. Je pa to naš prvi muškat Pozna trgatve, ker je muškat v naših vinogradih bolj redko zasajen. Naziv vinar martinovanja pa si je s svojimi odlično ocenjenimi vini, rumeni muškat, chardonnay, kerner in rosé, prislužila družina Vrtin iz Doblič pri Črnomlju. Vinar martinovanja v Beli krajini smo dobili kot klet, oziroma naša družina, že drugič, prvič je bilo leta 2012. Že takrat smo bili zelo veseli, da tako rečem, in letos smo vsaj enako ali pa še bolj veseli. Sicer pa so vsi črnomaljski vinogradniki zadovoljni z letošnjim vinskim letnikom, ki veliko obeta. Malo manj pa so bili zadovoljni z obiskom in potrošnjo na letošnjem martinovanju. Razlogi so znani, pravijo. Fight Club Šentjerne je dve leti star klub, ki združuje tako najmlajše kot starejše člane. Telovadnici osnovne šole pa so izvedli prvi dobrodelni večer borilnih veščin. Izkupiček bodo namenili vrtcu Čebelica za gradnjo novega vrtca. Večer borilnih veščin, na katerem se je spopadlo 18 borcev iz vse države, je bil za Šentjerne nekaj novega. Kickboks je kontaktni šport. Kickboks je zelo razvit šport, bolj kot recimo tajski boks. Tajski boks že malo upada, kickboks pa raste, no res, če dalje več ljudi tudi ga trenira, ker vidi, da ni to samo pretepanje, ampak je tudi zelo dobro za fizično pripravo, za psihično, tudi ko imaš tak nastop, moraš biti tudi psihično močano, ne, močano kot oseba. Njihovi člani dejavnih je ta čas 15, od tega so štirje borci, ki so se predstavili tudi na dobrodelnem športnem spektaklu, vadijo v prostorih podjetja Matisa. Kot pravi Štefanič, v prihodnje računajo predvsem na 15-letnega obetavnega borca Blaža Bregarja, ki trenira dobro leto. V tem športu sem se najdel nekako. Treniral sem tudi prej že nogomet, ampak ta šport mi je nekako, ker sem tudi sam bil, preden sem začel trenirati, dosti agresiven. Ampak, ko sem začel ta šport trenirati, se je pač to ustavilo in v tem sem se najdel. Nekako se počutim sproščenega, umirjenega in tako. Ker smo mlad klub, nas marsikdo sploh ni resno jemal. Sploh, ko smo iskali sponzorje pa takšne stvari, so mislili, da se to ne bo nič. Ne? Ampak smo pokazali, da bo neki in zato se zahvaljujem vsem, ki so nam pristopili zraven in nam pomagali, da se to uresniči.
130 prodanih vstopnic pomeni 910 evrov. Kolikšen bo prispevek sponzorov in donatorjev, potem ko bodo pokrili stroške, pa morajo še izračunati, dodaja Štefanič. Danes obeležujemo Mednarodni dan strpnosti. Gre za vrlino, ki povezuje ljudi, njeno pomankanje pa vodi v dejanja, ki smo jim priča na stari celini v zadnjih tednih. Želimo vam lep večer in lahko noč.